Dragi prijatelji, za nami je uspešna akcija Očistimo Slovenijo 2012. Ta akcija je bila del velike svetovne kampanje Očistimo svet. Kampanja še poteka in se bo še nadaljevala. Danes bi se želel najprej zahvaliti pobudnikom in organizatorjem akcije Očistimo Slovenijo. Rad bi posebej pohvalil in poudaril pomen pobude same. Gre za civilno družbeno pobudo in hvaležni moramo biti inicijatorjem, da so jo dali in na ta način tudi močno mobilizirali našo družbo za pomemben cilj. Za cilj, ki ima povezanost z najpomembnejšimi vprašanji zaščite okolja in našega razvoja. Zakaj poudarjam pomen tega cilja tako močno? Pri čiščenju Slovenije ne gre samo za kakšno rutinsko pomladansko čiščenje. Gre za veliko več. Gre za utrjevanje razumevanja, da smo dosegli raven razvoja, na kateri moramo bolj skrbno in bolj sistematično skrbeti za predelavo odpadkov in za njihovo uničevanje. Gre za snovi, ki zastrupljajo naše naravno okolje in ki obremenjujejo naš razvoj. Če se želimo dobro, resnično vsestransko in kvalitetno razvijati naprej, moramo poskrbeti za vse, kar je povezano z odpadki, med katerimi so mnogi tudi okolju nevarni, mnogi pa so takšni, da omogočajo ekonomsko zanimivo predelavo. To smo ponovno spoznali ob letošnji akciji in ob tej akciji smo se ponovno spomnili, da je v naši družbi storiti še marsikaj. Marsikaj nas še čaka kot naloga za naprej. Sam sem imel priložnost sodelovati v tej akciji v občini Vrhnika. Videl sem, kako poteka mobilizacija ljudi. Bil sem navdušen, ko sem videl, kako veliko mladih ljudi se je v to akcijo vključilo. Imel sem tudi priložnost obiskati dve kompostarni in tovarno za predelavo kemičnih odpadkov. Vse to obstaja v občini Vrhnika, ki je v tem pogledu ena razvitejših občin v Sloveniji. Želel bi, da bi iz prakse, ki jo imamo v tej in v drugih občinah, povzeli najboljše rešitve in da bi te rešitve povezali v učinkovit sistem. Potrebujemo sistem, ki bo zagotavljal, da se z odpadki ravna razvojno primerno. To ni stranska naloga, to je ena pomembnih nalog skrbi za naš razvoj. Zato vem, da ne bi bilo dobro, da se akcija Očistimo Slovenijo v enem dnevu nadaljuje na enak način, kot je bila začeta. Akcijo moramo nadaljevati, vendar jo moramo nadaljevati na nove načine. Eden od njih je ta, da ob letu Osorej naredimo veliko konferenco, ki bi povezala vse pomembne dejavnike v Sloveniji za oceno, kako daleč smo prišli v graditvi sistema za predelavo in uničevanje odpadkov in da ugotovimo, kaj v tem sistemu še manjka. V tem sistemu moramo sodelovati vsi. Civilna družba bo še naprej pobudnik, vendar država, njeni organi, podjetja, organizacije, ki delujejo na podlagi profitnih interesov, morajo sodelovati ravno tako. Želim, da bi vsega tega zgradili dober pristop, ki bo zagotavljal naš razvoj. Čestitam še enkrat pobudnikom akcije, njenim organizatorjem. Želim, da bi njihove pobude uspevale tako v Sloveniji kot po svetu. In zagotavljam vam, da se bom tudi sam v te pobude vselej vključeval. Hvala lepa.